Hvala se lepa, čujem, gospodu če ste imeli, zaradi mene malo podaljšeno. Gospod Tratnik, izvoli. No, jaz bi samo izvoli, še gospod Čepan. Odgovoril gospodu Hamlaru. Gospod Hamler Franc, po poslovniku je danes podan osnutek proračuna za leto 2013. Osnutek sem v grobem predstavil. Ali želiš, da bi jaz eno uro danes diskutiral, predstavljal proračun? Moj predlog ste vsi pismeno dobili, si ga lahko pogledal. Rekel sem, tudi uskladili ste predsedniki odborov, termine, ki se bojo začeli vršiti od ponedeljka dalje. Na teh odborih bomo temeljito po vseh postavkah šli skozi občinski predlog občinskega proračuna. Zdaj še šele začne debata in tudi tvoj predlog Nove Slovenije bomo obravnavali in če je umesen, zagotovo bi ga tudi kazala vključiti. Kaj pa Tadej predlagal, pa zagotovo predlagam, da damo odbore prvo skozi, pa če je treba še vaške odbore skozi, potem takem se pa dobimo kot neformalni svet, poskušamo vse zadeve razčistiti, vključiti najboljše predloge in ocenjujemo in planiramo v drugi polovici meseca decembra prvo branje. Prav. Si zadovoljen, gospod Franc. Hvala, gospod Tratnik, izvoli. Bi kar nadaljal to, kar je zdaj župan povedal, pa me samo še zanima pri sprejemanju proračuna za naslednjo leto, pa se bodo sklicali tudi zbori krajanov. To smo zdaj imeli, bili so omenjeni vaški odbori. Mislim, da bi bili zaselki tudi pravi sogovornik, da bi tiste svoje želje lahko. Jaz dam samo predlog, zdaj pa se poglejte, če ocenjujete posameznik, da je to potrebno, zakaj ne? Jaz sem pripravljen na vsak vaški odbor priti brez problema, ali lahko, da bo še kak zelo pameten predlog padel, ki ga kaže vključiti v proračun. Nikjer ne piše, da je ta predlog, ki sem ga zdaj jaz kot župan osnutek podal, da je ta predlog najbolj pameten. Nikjer to ne piše. To se pravi, da je možno. Potem pa še glede praznovanja občinskega praznika v naslednjem letu. Sem že dal pobudo na prejšnji seji oziroma na 13. pa me samo sprašujem, ali bomo datum že leto zvedli. Razloge poznamo, zakaj, da to, da se društvo lahko pripravijo. Pa tudi zanima me, katero društvo v naslednjem letu praznuje. Kjer je tisto srednjo društvo, ki bo pač neko gonilo pri praznovanju našega občinskega praznika. Še ljudi, mogoče ti, kaj več o tem, prosim, če kar podaš odgovor tudi na to temo. Hvala za besedo. Bom kar prvo zdaj to odgovoril. Zdaj jaz sem že malo prosil enih dvakrat, da mi dajo tudi eno točko za poročilo lanskega občinskega praznika. Do zdaj še nisem dobil. Tako da bi pravilo, da tistega prvo zaključimo, ne tako kot je treba. Zdaj v plano imam zelo v kratkem zdaj tudi sestanek odbora za občinski praznik, predvsem za tega, da se termin določi in da se reče, kaj je vsebini. Tako da to v decembru še sigurno bo, da okrog tega dorečemo, tako da bojo tudi ostali vedeli. To pa res, da društva že tudi kličejo okrog tega pritiska, ampak se pravim, jaz rad eno zadevo zaključim, potem pa peljem naprej. Tako da okrog tega. Zdaj pa, če lahko še te zadeve, kaj imam pripravljeno. Zdaj jaz, prej, ko smo imeli potrditev zapisnika, peč upoštevam tako, kot je predsedujoči rekel, zdaj vprašal bi, nič nisem dobil odgovora teh zadnjih, kaj je zdaj tem hodovornikom na Gortini, ali se to bo reševalo zdaj, ko je primerni čas, ali v jeseni, ali spomladi. Tako da to mi dajte nekako, ali na mail odgovorite, ali pa... Možda bo pismeno, to okay. Sačo, potem pa tista zadnja točka, ko sem vprašal za tole rušenje te hiše pri Dravi, pri Špilerjevih, ali je to obvezna občina, ali ni, tudi to bi prosil odgovor, pisni odgovor, da bi do naslednje seje mogoče podati, ne, to ni toliko nujna zadeva. Jaz, koliko sem pregledala, preverjala za nazaj, tam je dejansko občinska stavba, ne, zdaj, da bi se občina zavezala, da kakorkoli poruši to, bom rekla, nikjer pisnega, kaj ni. No, ampak zvedati se moramo, da tam je izredna nevarnost. Ja. Če gre do tam notbok, ne daj, da gre otrok, ne, je zelo velika nevarnost in je treba okrog teba, ja. Tega, kaj reči. Ne. Hvala. Tako da to je to. Imamo pa še enih par drugih zadev. Prašal bi, kako je z prispevkom za nezazidena stavbna zemljišča. Ali se to na Muti že zaračunava,
če se zaračunava, ali se vsem, ali je po nekem kriteriju, ali kako to poteka. Ne? Tako da date nam to eno pojasnilo, ker vzrok tega je bilo že večkrat govora. Potem dal bi tudi en predlog za tele projekte, ki se zdaj izvajajo okrog kanalizacije in ostalih izkopov. Sandi ve, da smo zdaj, ker se bi zdaj vključujemo dost na Gortini, to, kar se dela, da smo pač želeli v zemljo spraviti vse stvari, ki v zemljo spadajo, zato da ne bomo čez dve leti spet kopali. Smo tudi zdaj uspeli, da se zraven dala tudi še tale kanalizacija za optično povezavo, kar mislim, da je za bodočnost nujno potrebno ne? In čez par let bi jo itak mogli polagati. Zato predlagam, da tudi tisti svetnik, ali kje ste pač pri ostalih projektih, dajte to tudi vključiti pravi čas. Jaz sem takrat, ko smo na Gotini začeli, sem projektanta vprašal, ali damo zdaj že takoj to projekt, da se takoj vključi. Rekel, ni problem, to bomo nazadno. Zdaj pa smo videli, da je bilo kar nekaj zapletov okrog tega. Je tudi zato treba en tak mini projekt narediti, eno skico narediti, narisati in tudi neka sredstva za to planirati, konc koncev, da se to noter da, pa tudi, če je samo cevane. Tako da vse posodke se bo ti izkopi dela. Jaz bi tak predlagal, da se mogoče naredi en generalni načrt za celo Muto. Ker vemo, da bomo zdaj veliko razkopavali, veliko delali, se en generalni načrt naredi in se potem okrog tega tudi zadeve sam vključuje, da se ne pozabi, da se tudi to zraven položi. Glede same priprave proračuna, sem dobil tudi malo informacije, kak ga drugi recimo pripravljajo, pa se mi mogoče tudi ne zdi tako slaba ideja, določene občine. Pred pripravo proračuna celo naredijo zbore krajanov. Zato, da krajani prinesejo svoje želje, svoje probleme, ne samo vaške odbora. Ne. Tako da jaz mislim, da pri sami pripravi proračuna bi mogoče bilo pametno razmišljati tudi na to, da se tudi po krajih morda ljudje in svetniki, kdo se stane, kaj reče okrog tega in bo imela sama občinska uprava bistveno lažje delo potem za samo pripravo proračuna. Ne. Vemo, da smo vpeti veliko nekih velikih projektov, ampak neke premike bi pa vse posod mogoče vsako leto fajn bilo, da se bi videli. Tada ima veliko krat pripombe, da na okoliške kraje pozabimo, kar se z njim strinjam. To, no, gospod Hamler je danes spet videl malo duhov med nami, svetniki, da določeni predzgleda smo jasno vidni, da nekak vidimo, vemo. Ne vem. Jaz nimam tega občutka, ve pa občinska uprava, da sem zelo siten, da kličem, da veliko krat hodim sem, sprašujem, kdaj bo to, kdaj bo ono, ali bomo to ono, ali ne bomo ono in zato mogoče včasih kakve informacije več dobim, kot pa ostali. Se pa strinjam, da to ni prav, da vas ne obvestijo oziroma da nas vse skupaj ne obvestijo. Tudi jaz vem, da sem večkaj umpadil, ko bi mogel zrobiti, sploh kar se tiče tistega kraja, za katerega zastopam. Tako da tu res na občinsko upravo, tudi jaz apeliram, da obvestiti in tudi vključiti svetnike, konc koncev ne tudi delajo. Ne? Da se ne bo samo govorilo za tem pultu. Dobro, to mislim, da je bilo moje. Hvala. Hvala, gospod Turudi. Gospod Vošmer, izvoli. Lep pozdrav tudi z moje strani. Predsedujočega bi prosil, da naj se odloči, ali lahko se vzame več časa kot pa 7 minut po tej točki 6 ali 7, ali pa predlagam, da se v prihodne na seje občinskih svetov uvrsti tudi točka poročilo podžupanov. Zakaj? Zelo podpiram te dobronamerne sugestije kolega Hamlerja, kolega Schreinerja, da je premalo informacij med nami. Jaz moram reči, da sem zdaj 11 mesecev od 3. januarja 2012 bil z sklepom župana Kralja imenovan za podžupana in sem tudi ta teden na enem od teh sestankov tule na občini dejal, da se čutim odgovornega in posod je prav, da se zapiše, da sem sodeloval in participiral pri tudi nekaterih pomembnih odločitvah, ampak od 3. januarja letošnjo leto. Ker nimam kolegija tukaj, ker nimam bloka tukaj, še starejšega, ga imam tu od 16.10. In sem zdaj v tem času potegnil skupaj rekapitulacijo, kaj sem naredil in na katerih pomembnih za vas ali pa nepomembnih sestankih sem prisostval. V tem času je bilo manj kot 30 delovnih dni. Vmes je bil državni praznik, če se spomnite, 31. oktober, 1. november,
toliko vikendov in v tem času sem prisostval na občini Muta na 28 pomembnih sestankih. V 31 dneh na 28 pomembnih sestankih. Bi pa pojasnil 4 stvari, na katere so bila tule izpostavljena vprašanja, za katere mislim, da morajo svetniki natančno biti informirani, še bolj pa naša javnost. Začenjem z odgovorom in s pojasnili na vprašanje gospoda Schreinerja, kaj je z projektom vodooskrbe na Svetem Primožu, da se je seveda stvar zreducirala, da na tem ni bilo, bi rekel, to, kar je bila v projektu naloga načrtana, bom rekel seveda odločno, informacija ni prava in vesel sem, da ni prava. Ni gospod Schreiner kriv, da te informacije nima. Odgovorni smo tukaj in odgovorna občinska uprava. 22.11. je bil sestanek na občini Muta z predstavniki javno-komunalnega podjetja Velenje, z predstavniki in vodstvom firme Vodnar in želeli smo tudi z predstavniki hidroinženeringa. Tega pač iz očitno objektivnih razlogov ni bilo in kot veste, je projektant za izvedbo projekta za gradnjo na podlagi idejnega projekta komunalno podjetje Velenje. In na tem sestanku je bil tudi koordinator, to je inžener, Darko, kako se piše, kako? Na, ne, iz Dravograda. Marko Verčnik in je tu noter bilo najmanj 10-15 nas na tem sestanku in so bile 3 točke dnevnega reda. Povezovalni vod Dravograd, Muta, Radle in naprej. Druga točka, sistem vodooskrbe Sveti Primož in točka 2, vodooskrba proti Matiji. In točka 3, vključitev abraziva in dodatnih vrtin v celotni sistem vodooskrbe na Dravski dolini. Gospod Brezigar je stvari pojasno, korektno, natančno, v prvi točki, kako projekt teče, eminentni strokovnjak in je izpostavil tudi istočnice iz idejnega projekta. Istočnice idejnega projekta so, da imamo na Muti 24 vodnih virov, od tega 23 više ležečih in en vodni vir v črpališču abraziv. Istočnica številka 1. Druga istočnica, da imamo v vseh 23 vodnih virih 4 litre vode na sekundo, v vodne vidro abraziv 4,4 litra na sekundo. In na tej točki smo izpostavili vprašanje, ali te stopni podatki za izvedbo del držijo. Nekateri smo rekli, da te podatki očitno niso ustrezni in smo na tej točki tudi zaključili, ker danes nimamo toliko časa, da bi to pojasnevali, in JKP Radle, občina Muta in hidroinženering ter firma Vodnar morajo te podatke uskladiti. In smo se tudi tako tudi odločili in bo te vstopne podatke pomembne za nas tudi uskladili. Druga zadeva. Sveti Primož projekt, bolj natančno bom povedal. Projektanti, idejni projekt je bil narejen tako, da črpamo dodatne vode iz zdajšnjega vodohrama Gnamoš na vodni vir nad Zgornjim Verberjem, postavimo 50 kubični vodohram in iz tega vodohrama vlečemo za vse kmetije in vse ljudi proti Svetemu Primožu, proti Dobniku in niže Lešeče. V ta vodni sistem vključimo tudi sistem za napajanje vode iz Peržila. Najboljši možni projekt. Druga zadeva v zvezi s tem je postavitev in vključitev iz Zgornje Mute na vodni stolp in iz vodnega stolpa na spodno Muto in iz spodnega Mute po dolini proti Matijo in proti Schreinerju, proti vam. Stvar je bila zaključena in se v tem projektu, ko je bil idejni projekt nared, tudi stvari nadaljujejo. Tretja točka, vključitev še 2 ali 3 ali 4 vodnih vrtin na abrazivo, ker strokovnjaki menijo, da črpališče v abrazivo ima nekaj manjše količine, kot pa so bile prvotno navedene. In bomo ugotovili in bomo stvari peljali naprej. Druga zadeva. Tukaj je bilo na zadnji seji izpostavljeno vprašanje, da je sramotno, da imamo štipendista,
medicinca, ki nima službe. Drži. In na osnovi tega smo zahtevali sestanek, prišli so kompetentni ljudje iz Koroške razvojne agencije, iz zdravstvenega doma Radle in ta imenovani štipendist iz občine Muta. In smo se na tem sestanku tudi dogovorili, kako stvari tečejo naprej. Ni res, da zdravstveni dom ne zaposluje tega, problem je vprašanje specializacije in vprašanje mentorstva za tega našega mladega zdravnika. In zdravstveni dom mora na to dati jasen odgovor. Naša želja je, da mi dobimo zdravnika in da dela zdravnik tukaj, v zdravstvenem domu Radle, ali pa v skladu z pogodbo na katerem koli teritoriju Koroške regije. Tako da zdravnika ohranjamo, če bo želel delati, če bomo mu zagotovili pogoje, če ne bo vrnil štipendijo v višini 21.000 evrov. To je za javnost informacija. Tretja zadeva. 30 let imamo baje popoldansko ambulanto. 16 let jo baje občine rešujejo. In v 16 letih jih niso rešili. Včeraj je bil zaradi tega sestanek sveta javnega zavoda, ker pač žal našega člana, zaradi tega, ker je tudi prej pojasnil, da v četrtkih očitno ima resne službene obveznosti drugod, je bilo razrešeno vprašanje financiranja oziroma nefinanciranja popoldanske ambulante. Mi smo vsa leta plačevali 16 do 18 tisoč evrov, dodatno plačevali. Vse občine Dravske doline smo plačevali med 80 in 90 tisoč na letni ravni, dodatno smo plačevali. Prvič smo tukaj izpostavili vprašanje mi na Muti, ker smo prizadeti, ker smo edini kupili zdravstveno postajo, edini opremo nabavili, edini plačali zdravstveno domo tožbo 60 tisoč evrov. In zato sem jaz gospodu Županu predlagal občinskemu svetu, da to se začne prekinjevati taka praksa, da nam kri spuščajo še naprej na Muti. Zakaj bi to plačevali? In dogovor je, da to nalogo imajo trije zdravniki, ki delajo v zdravstvenem domu Radlje ob Dravi in šest koncesionarjev. Skliče se sestanek s predstavniki Zavoda za zdravstveno zavarovanje, občino Muta, vodstvo zdravstvenega doma in tega stroška mi več ne bomo plačevali. V prehodnem obdobju, prvi kvartal 2013, pa da ne ogrožamo delovanje te ambulante, predlagamo vodstvo občine, da še financiramo. Prvi kvartal, potem pa nič več. In zadnjo pojasnilo. Tudi jaz sem danes slišal, da občina Dravograd ima 45% namenjenih proračunskih sredstev za investicije. Ampak treba je vedeti, da se ne pogovarjam o sadju, tako kot je dr. Haložan rekel pred dvema dnema tu na Muti, ampak se pogovarjamo o vrsti sadja. Imamo jabolka, hruška in tako naprej. In občina Dravograd je v dveh, treh letih pokasirala 10 milijonov iz naslova kohezije, pa iz strukturnih skladov, ker so imeli dinamiko izgradne kanalizacije in čistile naprave leto 2009, 2010, 2011 in so končali to zgodbo. Mi pa tak velik projekt začenjamo z petkom ali ponedeljkom, tako kot je naš koordinator rekel. In zato je razlika 3 milijone ali pa 2 milijona. Hvala lepa, gospoda Voštine. Želi še kdo? Ni proceduralno, pa je, pardon, izvoli. Nisi prav kolmač poslovnika, kot predsedujoči, predlagam, da se prebereš. Tukaj piše v poslovniku 16. člen vprašanja, torej več vprašanj. Vprašanja in pobude, torej več pobud. In potem piše v 17. členu vprašanja oziroma pobude mora biti kratke in postavljene tako, da je njihova vsebina jasno razvidna. Ustno postavljeno vprašanje, torej eno vprašanje, jaz sem imel pet vprašanj, pa ne, štiri pobude, traja 3 do 5 minut. Obrazložitev pobude pa predvidoma 5 do 7 minut. Torej, predsedujoči, čitaj. Gospod Hamler, če bi bilo tako, bi lahko vsak prišel ven, bi imel 10 vprašanj, bi bilo 70 minut, bi imel 15 in bi bilo, ne more biti tako. Predsedujoči, če bi lahko bilo tako, jaz trdim, da je tako.
Jaz sem ti prečital dobesedno, ti pa še vedno razmišljaš, da če bi bilo tako. Zdaj se, se pozanimaj. Ko smo delali ta poslovnik, sem bil jaz poleg in točno vem, kaj smo naredili. Bom pa na to, kar ti govoriš, prosim, gospod Stramec, da skličeš komisijo pa poveš. Omejitev časa je zato, da se točno ve, koliko kdo govori. In ves čas je bilo tako, smo pa puščali. Ni to, da bi lahko imel koliko vprašanj bi hotel, eno bi pa moglo trajati to. Omejitev časa, koliko lahko en poslanec, en svetnik pri posamezni točki govori. Bom pa dal to od komisije, pa bo pripravila odgovor, da ne bomo zdaj tukaj svoje mnenja razpravljali. Točno. Poznam, tudi točno. Vem, sem te tudi pustil dle, ker tudi piše, da lahko imaš vprašanje in pobudo in je eno toliko, drugo toliko, tako da ne bomo. Ampak skupno je tako in bomo lepo dobili odgovor na to vprašanje, če je toliko, pol ima vsak pravico iti ven, bomo pač 10 ur tudi lahko tukaj imeli vprašanje in pobude. Me nič ne moti, samo po praksi in potem in intenci, ki smo ga delali, je tako. Prosim, da se čim prej skliče in se da obvezna razlaga 17. člena. Ok, hvala. Spoštovani Mirko, to si zdaj na koncu v zadnjem stavku pravilno povedal. Vse ostalo je tvoje mnenje, to kot je moje mnenje. Ampak jaz sem čital. Jaz nisem vse sam govoril to, kot si zdaj ti. Jaz sem čital. In če razlago teh aktov pa daje med sejama statutarno pravna komisija. In to je pravilni postopek. Ne pa zdaj pretiravati, da bomo 10 ur tu. Nikoli še nismo bili 10 ur. Bili smo pa 5 ur že. To je bilo maksimum. Tako da ne se bat razprave, demokracije. Če se ne bojim, Hamlet, posebno pa ne tebe, resno, hvala. Ne, jaz nisem rekel, da se moraš mene. Ne se bat razprav, pravim. Mi predlagamo, jaz sem od podžupana Vošnja razaj slišal informacije, ki so bile zelo s njih z interesom poslušal in zelo pomembne informacije, ki jih ne bi dobili, če ne bi on prišel sem. Vi mogoče jih imate tam, pa še kjer svetnik, jaz ne vem, samo te informacije, ki jih povedal, so zelo pomembne, pa ne samo za nas, kot predstavnike tu izvoljeni od ljudstva, ampak za tiste, ki so to gledali. To so pomembne informacije. Hvala še, gospod Zin. Se sprašujem, kaj je župan delal za 3 mandate, da ni uspel, ker sem jaz na vsakem proračunu, vsakem mandatu ugovarjal, ne dejmo več plačevati to dežurno službo. Zdaj pa podžupan v enem zamahu, tu se stanek skliče, pa uredi. Teda tu. Hvala, gospod Zinka, izvoli. Malo bolj umirimo temo, pa bolj kolegialno, pa bolj mirno. Pravzaprav bi samo dala eno kratko pobudo. Vi veste, da sem jaz pravzaprav v septembru enkrat že po mailu, vas se tudi nekje, v bistvu je bil mail napisan malo bolj taki obliki, vas se je tudi informacija mogoče napačno dojela, opozarjala na to, da se mi zdi, da se premalo med sabo informiramo. A ne, da se, ne vemo med sabo točno, kaj se dogaja v odborih, kaj počnejo recimo podžupani, pa verjamem, da vsi veliko delajo, tudi predsedniki odborov, odbori sami, člani, svetniki, vsekakor tudi podžupani. Jaz bi za drugo leto pravzaprav dala en, z januarjem ne bi mogoče bilo dobro, da kar začnemo, en način, mogoče neformalni sestanki, na katerem se bomo sestajali, ker se bo poročalo, kaj se dogaja dejansko v občinski upravi, mogoče takrat poročajo podžupani, kot je rekel Mirko, a ne, ker mora imeti vsekakor tudi neko poročilo to, in tudi ostali bistvo predsedniki odborov, da se o tem dejansko poroča, pač pride, kdor pride, takrat bo informacije posredovane in mislim, da je bilo to dosti bolj konstruktivno za nas vse. Tudi bolj kvalitetno lahko odločamo potem na svetu. Hvala. Hvala lepa. Še kdo? Gospod Sahornik, izvoli. Še enkrat hvala za besedo. Mirko je povedal, kaj se je dogajalo glede vodooskrbe na Muti. Jaz bom pa še povedal, kaj se je danes zgodilo. Danes je bil sklic županov v Dravogradu za cel projekt in pa komunalnih podjetij. Z Mute žal ni bilo nobenega župana, smo se prej pogovarjali, rekel, da je bilo zelo pozno vabilo. Pogrešal sem pa, da ni katerega od ostalih predstavnikov pooblastil na ta sestanek, sicer sem bil jaz gor. Ravno tema je bila tudi, glavna tema je bila bistvo vodna dovolenja, katera jih komunalno podjetje Radle nima, skoraj nikjer. Komunalno podjetje Dravograd to ima in brez teh zadev projekt ne bo šel naprej, ker z ministrstva so meni danes tudi vprašali, da bodo vprašali pisno, kako daleč smo in jaz sem danes vprašal, kdaj bomo lahko dobili prvo gradbeno dovolenje. Upamo, da bo res tako, da bo nekje v januarju prvo gradbeno, pa če bo tako, ne verjamem, kajti
PGD naj bi bil končan šele 20. januarja. Država, kot veste, je namenila v naslednjem letu ogromna črpanja in tudi ta projekt bo uvrščen, če bo pripravljen tako daleč, še v to perspektivo. Ker jaz bom rekel, da jaz kljub vsemu bolj zaupam tej perspektivi, ko pa naslednji, ki prihaja, ki se še vedno pogajajo v teh evropskih sredstev. Glavna tema pa, tako sem rekel, vodno dovoljenje. In za črpališče abraziv je bil danes sprejet sklep, da se naredi poskusno črpanje, koliko je izdatnost te, resnično izdatnost te vrtine in to je treba dobiti podjetje, ker jaz ne vem, kaj je pol leta to podjetje delalo, saj, bom rekel, za vse vrtine, kjer so še bile predvidene po edenem projektu, bi mogli te podatke imeti, kajti gospod Brezigar mi je tudi razlagal včeraj je bila predstavitev v Dravogradu, zato jaz tudi nisem bil na seji zdravstvenega doma prisoten, je bila na predstavitvi razlagal, da Če sedaj ne dobimo prave izdatnosti, ker imamo točno vede zaradi izdatnosti, kakšne pumpe se ugradijo in tako dalje, to je strokovna debata, v to se jaz ne spuščam. Jaz sem tudi zadnjič, ko sem Natašo klical, da se opravičuje, da ne morem na ta sestanek priti, ki je bil na muti, sem rekel, da jaz se strinjam z strokovnimi rešitvami. Jaz se ne spuščam v stroko, jaz nisem strokovnjak za vodo, jaz le koordiniram med temi, da se te zadeve peljajo, ki so tukaj. Zelo pozdravljam pobudo kolegice Zinke in jaz bi rekel, da bi mogoče na teh velikih projektih celo mogoče še razširili kakšen projektni tim, ki bo sodeloval na teh zadevah, se tudi o tem dogovorimo. Moja pobuda k proračunu pa bo, da se vsi svetniki in podžupani odpovedo svojim sejninam in da delamo naprej volontersko, glede na vse zadeve, ki se dogajajo in lahko namuti tudi več naredijo. Jaz se bom temu vsemu odpovedal. Hvala. Hvala lepa, gospode Sahodniko. Želi še kdo besedo? Se obračujem, samo ni treba posebej se sestajati. Zato je občinski svet, zato ima toliko sej. In zato je tudi točka vprašanja in pobude članov občinskega sveta. Pri tej točki lahko vsak, zdaj jaz obrazlagam, ne mi zameriti, lahko vsak, ali bom prečital, član občinskega sveta ima pravico zahtevati od župana drugih občinskih organov in občinske uprave obvestila in pojasnila. Oni so pa dolžni na to odgovarjati. Se pravi, na občinski seji, lahko se tudi še posebej, ampak na vsaki občinski seji se lahko to in oni so dolžni odgovarjati. Če mi pa vprašanja ne postavljamo, pa oni nimajo kaj odgovarjati. Tako da jaz to zdaj dvoumno poslušam. Mi bi imeli neke odgovore, ne postavljamo pa vprašanja. A ne? Ampak to je na občinski seji je to možno. Tako da dejmo to. Pol pa zdaj še repliko na Sahornika, če je on predlagal te zadeve, je treba še občinski upravi, pa županu, pa tak naprej. Vsi se moramo odpovedati. Zato, ker jaz nimam vpliva na tisto, kar on dela. Kolikokrat smo se že pogovarjali, spomnili smo zdaj zadnje te zadeve. On je odgovoren. Je rekel, to je moja odgovornost. Jaz bom zdaj denar namenjal za neki, on bo pa s tem denarjem potem neracionalno delal. Tak ni pravilno. Če bomo lahko vsem odločali, vsem razpravljali, pol že. Drugač pa mora biti neka druga merila, pa neke druge varovalke. Ne tak, da bi on lahko potem pa s tistim denarjem sam operiral. Logično, ampak tudi oni se bojo morali. Tudi oni se bojo morali in treba je postaviti vprašanje, koliko se je že zgodilo te... Koliko se je že kaj zgodilo, ko bi lahko bilo drugače, pa ni bilo. Pa bi tudi lahko. Hvala. Še kdo? Izvoli, gospod Vočner. Pobude ne pojasnila, čeprav bi se prosil, da se izjasnite v zvezi z mojim predlogom okrog poročil podžupanu. Prva zadeva je, da je na svetu zdravstvenega doma Radlje ob Dravi včeraj med svetniki in konkretno med mano, ker me je župan pooblastil, da sem šel dol pojasniti tisto, kar smo se en dan prej dogovorili z predsednikom sveta, doktorjem Haložanom, direktorcem zdravstvenega doma in pa seveda njihovimi uslužbenci ter našo občinsko upravo glede zahtevanja po nadaljni oskrbi tretje ambulante oziroma četrte ambulante, vendar ne s participacijo občin, ker za to dobijo zdravniki dvakrat plačeno. Prvič zdravstveni domo z koncesijsko pogodbo in zdravstvo, drugič pa
iz občinskega proračuna. Iz tega naslova je prišla potem ena resna obtožba na, na sveto zdravstvenega doma Radlje ob Dravi, prav je, ker nas poslušajo tudi podveljki, da je nezaslišano, da je občina Muta zahteva 20% delež ob dezinvestiranju stare zdravstvene postaje v podveljki. Pri tem sem strajal, čeprav me nihče ni pooblastil dodatno, ker smo tako mi tako rekli. In tudi mi bomo strajali, da bo tako. Zato, ker smo, še enkrat ponavljam, tukaj smo zgradili leta 1994 sami to hišo, jo sami investirali in 20% imamo pravico, hiša ni nič vredna, je pa zemljišče nekaj vredno. In tu dajem javno sporočilo Dravski dolini nižje od Mute, da bomo tokrat strajali, da svoje pravice na Muti ohranjamo, ker sem dejal, da 4000 prebivalcev na Muti ni imelo popolne osnovne šole in ni imelo svoje zdravstvene postaje. Vse smo se mogli sami zgraditi, svojega denarja in iz odpovedovanja proračuna. Bilo je pri prijateljih v Uzenici, pravilno, bilo je v Radlah, od zdravstvene postaje do kinodvorane, do lekarne, do popolne osnovne šole, to smo si mogli sami sfinancirati. In tukaj predlagam, da župan prenese to zadevo na kolegi župano Dravske doline in da se okrog tega čim prej dogovorijo, da dezinvestiramo skupno lastnino. Dezinvestiramo. Koliko res vem, me je tu nekdo podučil, da dobimo na leto od najema komaj 1000 evrov. Komaj 1000 evrov. Pa smo posod neki 20% lastniki. Tam, ko pa rabijo denar, pa seveda hitro pride do našega proračuna. In drugič dajem konkretno vprašanje, danes mi ne rabi nihče to odgovarjati, da se sestane kolegi župana, kolegi županov z Gornje Dravske doline in oceni moje vprašanje, kakšen je vpliv ustanovitve novega podjetja kanalizacija in vodooskrba na izvedbo projekta kanalizacije in čistilnih naprav z Gornje Dravske doline. Spodi vemo, da so nejevoljni, spodi vemo, da ima župan in občinski svet eno politiko oziroma večina tega občinskega sveta, veliko ljudi ima pa resne pomisleke, kaj to pomeni za javno komunalno podjetje Radlje ob Dravi, ki je našo skupno podjetje in za projekt, ki bo nastal 9,5 milijona evrov skupaj z Vuzenico, Muto okrog 6 milijonov evrov in da se ne zgodi zgodba, da bomo kje en cent vračali, kaj šele en evro. Hvala lepa. S tem smo izčrpali. Ne, repliko, ne razumem. Kakšen vpliv ima neko podjetje izven Mute na Muto? Kakšen vpliv ima zdaj? Gre se za to. Kaj nam lahko drugo podjetje, če smo mi občina Mute? Popa. Dobro, ampak še eno vprašanje vam postavil, ko sem bih tu. Naj predstavnik je v lekarni. Prosim, do naslednje seje pismeno poročilo, da zakaj letos skoraj ni dobička v lekarni. Lani pa ne vem koliko milijonov. Kako se to... Ne, je treba po zdravju vprašati. Kako so prej gospodarili, kako pa zdaj, če je ten problem, mislim. Če normalno razmišljaš, to ni normalno. Če se je pa kaj zgodilo, pa naj daj obrazložitev, da je tako. Hvala. Gospod Sakornik še, pa potem gospod Vošnjak, poj pa prosim, če lepo se vključujemo. Ta točka pobude in vprašanje je daljša. Glede na zadnjo izvaje gospoda Vošnjara, lahko jaz povem, da sem bil na tem zboru občanov v Radlah, ki ga je sklicala civilna iniciativa. In tak, tam je bilo ljudem tudi obrazloženo določene zadeve, ker bil je v bistvu zahteva, da se to podjetje ne ustanovi, ker sklep občinskega sveta je bil, da je bil v hitrem postopku ta zadeva speljana in kolikor vem, na zadnjem občinskem svetu so to spet ponovno potrdili. Tako je. Nadalje, kar je Gošner omenil, kakšen pliv ima to na JKP Radlje ob Dravi. Jaz bom rekel, dokler občina Radlje ob Dravi plačuje svoj delež za ljudi, ki so zaposleni v komunalnem podjetju Radlje ob Dravi, še jaz ne vidim pliva. Kaj ti? Zdaj bo pa župan tudi nekaj objasnil, meni je že na 4 oči enkrat objasnil, pa je na skupščini kot takšni je bilo dilema o tem, da bi se to podjetje, ta kanalizacija in vodooskrba vodila preko komunalnega podjetja.
In jaz sem dobil razložitev, da na skupščini tega niste želeli, da bi Radlje bilo samo v tem projektu. Kajti v, mi smo enkrat tudi imeli na mizi, da bi ta projekt sodila tudi Muta in Muzenica. Jaz bom rekel, da ideje, če bi bilo to prek komunale, jaz tudi zelo, zelo podpiram, da pa čist nekaj novega ustanavljam, pa bom rekel za Muto, v tem trenutku ni rentabilno, kajti tudi skupni upravljalec, ki bo upravljal verjetno več štilnih naprav, kar je bolj rentabilno in tako dalje. Tako da, jaz vem, Vošnara je motilo, da slučajno katera izmed občin, katera se sedaj v projektu, ne doseže cilja, to se pravi, da ne more sfinancirati projekta. Točno to. Kot takšno, občina Radlje ob Dravi, koliko sem jaz seznanjen, sicer bo treba župana vprašati ali pisno ali drugače, da bo tudi sam odgovoril, je zadolžena v tistih mejah, ki je lahko, za dodatne kohezijske projekte, pa ti ministrstvo lahko odobri tudi dodatno zadolževanje. Na teh zborih občanov, oziroma na tem zboru občanov, kateri je bila civilna iniciativa, je bilo predvsem glavno vprašanje, ker skozi to podjetje naj bi skozi komunalni prispevek ljudem zaračunali ta prispevek občine, ki ga občina mora dati. Vsaka občina za sebe lahko določi višino komunalnega prispevka, to ni prispevek za kanalizacijo, ker danes je to komunalni prispevek, koliko bo posamezen občan plačal za to zadevo. Kajti v občini Radlje imajo nekateri čisto na novo, pa tudi pri nas je to tako, nekateri, čiščanja noben nima, ker čistilne naprave nima ne Muta, ne Vuzenica, ne Radlje in tako dalje. Čiščenje se bo vsakemu zaračunalo. Nekdo pa, ki je že plačal za odvajanje, ker v Radljah imajo to laguno, a ne? Tam se je, to so bila glavna vprašanja, imajo to laguno in tisti bom rekel, odvajanja ne plačujejo ne? Za, kot komunalnim prispevkom. Lahko, zem rekel, komunalni prispevek, smo se pogovarjali že v več zadevah, tudi ministrstvo predlaga, da na tem projektu naj bi bil usklajen. Zdaj, koliko pa občina participira svojim občanom pri tem komunalnem prispevku, se pa vsak posamezni občinski svet zase lahko odloči. Ker govorice so bile, v selnici so govorice na ulici, da bo to 3000 evrov, župan govori, da bo 1500 evrov. Na Muti, ja še vem, da nismo nič govorili, ker še nič nimamo. Nadalje, kolikor je jaz seznanjen, v Radljah je bila največja poanta, koliko bomo pa mi imeli znesek na položnici. V tem trenutku je znesek na položnici, ne more nobeden ga točno napovedati, kajti tudi v Kocerodo, kdaj ste zvedeli, kdaj bo pri čistilni napravi lahko zvestočen znesek po poskusnem obratovanju čistilne naprave, kot ti pokaže vse parametre. Sedaj so pa izračunani, zdaj za Muto, ne vem točno, ker nisem gledal, zaradi vem, da je to odvajanje in čiščenje po občano 1,7 evra. Za čiščenje in odvajanje, govorimo. Ne? To drugače pa, to so zadeve, o katerih se bo razpravljal, jaz mislim, da bo sestanek županov nekje med sedmim in dvanajstim, na mojo pobudo bo ta sklic, da se dogovorimo tudi o teh zadevah, kajti 11. 12. se podpisuje tudi ostali dve pogodbi na tem kompletnem sklopu za Dravograd in pa tudi Radlje ob Dravi, tako da potem bojo podpisane pogodbe za cel sklop, ki je vreden teh 37 milijonov evrov. Hvala. Hvala lepa. Prej dan besede gospodo Vošnjere, pojasni bi še to, gospod Hamler, ko se vprašal, smo primeri sestanke. Bistveni problem je, da smo prijavljeni kot celota skupna projekt in če ena občina ne doseže cilj, ga kot celota ni dosegla in če ena od občin v okviru 37 milijonov nekaj ne bo naredila, bomo, ko bo čistilna naprava zgrajena, bo EU pogledala, bo rekla, nimate ciljev, občina Muta ne 2 milijona, ampak 7 milijonov ste dolžni, bomo mogli plačevati, kaj se pol zgodi, se sesujemo. In to je problem, mislim, da se o tem razpravljal Mirko, pa ti dajem še besedo. Zelo pomembno je, da vse občine naredijo in če... Pa občina Radlje ima namen, če že drugič potrdila ta Gre se za to, da morajo biti cilje kot celota doseženi. Če niso, pade cel projekt, ne. Ne samo občina Muta, če bomo mi vse naredili. Tudi občina Dravograd ne bo dobila sredstva. Izvoli, gospod Vošner. No? Odgovor na vprašanje
delitve dobička iz poslovanja koroških lekarn iz leta 2011. 12. novembra se je sestal svet koroške regije na svoji tretji redni seji in je od 6 točk obravnaval 3 z področja zdravstva. Prvo je obravnaval prošnjo vlogo koroškega reševalnega centra, da potrdijo župani in občine novo in drugačno obliko organiziranosti dežurne službe v zdravstvenem domu Mradlje ob Dravi in Slovenj Gradec. Na tej točki je predsedujoči župan občine Mislinja predhodno nekaj tednov prej zahteval obvezno prisotnost tudi predstavnika ministrstva za zdravje. Ker predstavnika ministrstva za zdravje ni bilo, smo bili prisotni, soglasni, da to točko umaknemo z dnevnega reda in jo priložimo. Druga točka je bila, to se pravi, na tej je bila točka, kako dobiti denar iz občin za to organizacijo. Kako iz občin dobimo. Druga točka je bila, kdo bo financiral na Koroškem vsako nedeljo dežurnega zobozdravnika. Oziroma, kdo bo konkretno kupo zobozdravstveni stol, da bojo koroški zobozdravniki hodili nas zdraviti v nedeljo v zdravstveni dom Slovenjgrad. Zopet točka, kaj bomo mi z občin dali, da bomo financirali ta stol. In tretja točka je bila dobiček. Tu smo bili pa hitro enotni, zdaj bomo pa mi zahtevali 351.900 evrov iz dobička iz leta 2011. Odgovor je bil takšen, da je svet javnega zavoda Koroške lekarne sprejel plan investicij za leto 2012 in potrdil 3 ključne investicije. Celotna obnova, adaptacija in ureditev poslovnih prostorov za lekarno Mežica. Druga zadeva, odkup prostorov in ureditev lekarne Katica, ker v skladu z temi standardi ne dobi več dovolenja. In tretja točka, tretja investicija v letu 2012, da lekarne gredo v nakup informacijskega sistema elektronskih receptov, ki jih zahteva ne občine, ne mi, ampak Zavod za zdravstveno zavarovanje. In ves ta denar namenjajo za to in dobička ni. Sklep številka 2 je pa zelo pomemben, da preden se naši predstavniki se stanejo na svetu koroških lekarn in govorijo o investicijah v naslednjih letih, morajo biti o tem seznanjeni ustanovitelji. In te rečejo, bomo šli v to ali pa ne. Jaz lahko rečem, mi lahko osiromašimo lekarne in lahko vse vzamemo. Drugič bojo pa taki prostori, kot je naša, kaj že prodajali zdravila. Hvala. Mislim, da smo zaključili to točko dnevnega reda, jo zaključujem sejo, lahko noč.